Kot je znano, zakon o lokalni samoupravi predvideva razpust občinskega sveta, če 2 leti zapored ni sprejetega proračuna. Včeraj je bil 7. Sklic nadaljevanja proračunske seje, a svetniška skupina je hotela sklicati izredno sejo, kar župan ni dovolil. Oni izsiljujo z nekimi izrednimi sejami, ki je pa mi ne moramo. Mi moramo delati po poslovniku, mi moramo sejo zaključiti, potem gremo lahko in izredno in dopisno ali pa redno. Ne? Ampak tega dopovedati mi pač ne moramo. Državna komisija je določila 10. Julij kot skrajni rok za ureditev razmer oziroma sprejetje proračuna. Na zaprosilo svetniške skupine je predsednik državnega zbora rok podaljšal na 6. september. Po analizi stanja komisija krivdo za nastale razmere pripisuje občinskemu svetu, ne pa tudi županu. Dejansko se mi zdi, da bi bilo pametno presekati ta gordijski vozel samo na tak način, da pač vsi, ki smo bili izvoljeni in so nam ljudje zaupali to lokalno samoupravo, odstopimo oziroma nas razreši država. Krivda je vedno na 2 straneh, tako da tukaj mislim, da bi bilo to najbolj pametno. Največja žrtev nesprejetega proračuna je šolam, kjer bi morali med počitnicami začeti z energetsko sanacijo. Tudi vsa pogajanja so bila rešena, zagotovljena finančna sredstva, seveda, če je bil svet proračun. Ravnateljica šole si želi, da bi država tako rigorozno posegla v našo občino, da bi te stvari prevzela v svoje roke in rešila tudi take velike projekte, ki bi omogočali nadaljnji razvoj. Kajti to se najbrž še ne bo končalo tako kmalo. Ker proračun, ocenjen na 3,3 milijona evrov, ni sprejet, financiranje občine poteka po 12-inah v obsegu lanske, 2,6 milijona evrov letne porabe. Lokalna skupnost bo zaradi tega glede naložb utrpela škodo. Materialno ne bo odgovarjal nihče. Vsak si razlaga demokracijo po svoje. To tudi mene moti, ampak žal tukaj ni pomoči. Če ne prevlada zdrava pamet, se mi zdi, da potem ni pomoči.